vremenske razmere v tem času velikokrat poskrbijo za neušečnosti na cestah. Sneženje jo je voznikom zagodlo tudi v Pomurju. Več o tem, kako poskrbeti za svojo varnost v tem času, pa nam bo povedal Srečko Štajner iz policijske uprave Murska Sobota. Gospod Štajner, lepo pozdravljeni. Lepo pozdrav tudi vam. Torej, vremenske razmere nekoliko nagajajo vmes. Kaj svetujete voznikom v teh razmerah, kako se obnašati na cesti? Ja, res je, če smo bili v januarju nekako v nekih lepih razmerah, če tako rečemo, v toplih razmerah, kjer smo se že, bi lahko rekli, skoraj malo razvadili in skoraj malo pozabili, kako voziti v zimskih razmerah, nas je sedaj ta sneg v mesecu februaru več ali manj presenetil, pa ne toliko presenetil vzdrževalce cest, kot pa nas same voznike. Že smisli, da več vozilo ne rabi biti opremljeno z zimsko opremo, že smisli, da več ne rabimo uporabljati tistih osnovnih varnostnih napotkov, kako voziti v zimskih razmerah ali pa v zimi in žal sedaj v teh dnevih, v mesecu februaru nam je pokazalo, da spet moramo nekako na plano priklicati vse to znanje ali pa vse te veščine, kako upravljati našo vozilo v teh zimskih razmerah. Kaj svetovati? Gotovo vozilo mora biti opremljeno z zimsko opremo ali zimske pneumatike, tudi verige, predvsem na takšnih izpostavljenih mestih, so priporočljive, če je potrebno za to, da lahko premagamo to pot. Da je vozilo tehnično brezhibno, predvsem pa tisto, da se na pot odpravimo pravočasno. Velikokrat rečemo, da če v mesecu avgusta ali pa v mesecu juliju, ko so prometne razmere ali pa razmere na cesta dosti boljše, lahko gremo v službo ob pol sedmih, da začnemo delati ob sedmih, sedaj v teh zimskih razmerah ne moramo iti v službo 20 do 7 ure, ampak moramo iti kar krepko tam okrog 6, da lahko potem se varno pripeljamo iz točke A v točko B oziroma tja, kam smo namenjeni. Kako pa je z nesrečami v tem času? Verjetno so pogostejše. Kako je bilo na primer v lanskem letu, če se dotaknejo malce tega? Kar se tiče prometnih nesreč v tem času oziroma se nekako ta scenarij vsako leto izpisuje v istem vrstnem redu. Predvsem, ko so te slabše vremenske razmere, je teh nesreč manj. Mogoče čudno, ampak vseeno manj, če pa že pride do teh prometnih nesreč, pa ne pride do tistih najhujših posledic, večinoma z izvito pločevino ali pa za kakšno lahko telesno poškodbo. Seveda potem, ko več ne bodo te zimske razmere, se bo spet začelo, spet bomo pozabili, kaj je hitrost, spet bomo pozabili, kako se obnašati na ceste, ker bodo spet te prometne nesreče oziroma ne želimo si, da bi bile z najhujšimi posledicami. Mi smo v lanskem letu v Pomurju obravnavali 832 prometnih nesreč, od tega 4 prometne nesreče z smrtnim izidom, v katerih je umrlo 5 oseb in pa v teh prometnih nesrečah je bilo 52 oseb hudo telesno poškodovanih. Kar je za izpostaviti oziroma kar je na tem področju ali pa pri tem problematično je to, da so od mrtvih udeležencev v prometnih nesrečah bili 3 potniki, voznik osebnega avtomobila in pa voznik motornega kolesa, da še neprilagojena hitrost vedno najpogostejši vzrok za nastanek same prometne nesreče in kar je še pa hujše je pa tisto, da je v teh prometnih nesrečah, da se pojavlja v teh prometnih nesrečah kot sekundarni vzrok alkohol in lahko rečemo, da se nam v Pomurju skoraj vsaka 5. prometna nesreča zgodi zaradi neprilagojene hitrosti in da je skoraj v vsake 7. prometni nesreči prisoten alkohol. Kako pomembno pa je, da v tem zimskem času očistimo sneg iz vozila, preden sedemo za volan, pa kakšne so še druge pomembne stvari, ki jih je potrebno upoštevati med vožnjo? Da se očistimo naše vozilo je izredno pomembno, ne samo zaradi nas, kajti ko naglo zavijemo, ko se vozilo toliko ogreje in če imamo neki sneg na strehi, je velika verjetnost, da se nam ta sneg ali spozi na prednjo vetrobransko steklo, ker nam zastira naš pogled, lahko pade tudi na cestišče, lahko, ne na zadnje, če je kako tovorno vozilo, kar dosti krat vidimo, da niso očiščene, poškoduje ne na zadnje kakega pesca. Se pravi, za varno udeležbo oziroma, da se lahko varno peljamo, je izredno pomembno, da je to vozilo očiščeno zaradi tega, da vidimo in pa da smo tudi mi vidni. In pa seveda tisto, kar dosti krat pozabljamo ali pa kar rečemo sedaj, če se v zimskih razmerah vozimo bolj počase, da ne rabimo uporabljati varnostnega pasu. Varnostni pas je eden od najpomembnejših tistih varnostnih elementov v naših vozilih, kjer nam daje oziroma kjer nas zaščiti, predvsem v kakih trgih, predvsem pa sedaj ob teh
v tem času, ko so ti trki niso tako siloviti, gre za manjše trke, gotovo ta varnostni pas pomaga. In pa še tisto, kar policisti v zadnjem času opazimo ali pa opazimo že nekaj let, neprimerna ali pa vedno pogostejša uporaba mobilnih naprav med samo vožnjo. Če poveva nekaj statističnih podatkov oziroma nekaj podatkov, v lanskem letu smo policisti na območju Pomurja ugotovili preko 3700 kršitev neuporabe varnostnega pasu v vozilu, kar je zelo visoka ali pa, kar bi rekel, zastrašujoča številka in pa da smo ugotovili preko 1800 kršitev uporabe mobilnih naprav med vožnjo. To je pa tisto, kjer marsikatera ta uporaba te naprave med vožnjo lahko pripelje oziroma je eden od vzrokov za nastanek prometne nesreče. Ne smemo zanemariti, da cesta ne odpušča napake in pa da pa te napake vedno naredimo mi, vozniki. Gospod Steiner, hvala za ta pojasnila in nasvete in za obisko v našem studiju. Hvala tudi vam za povabilo.